Dobrodošli, spoštovani obiskovalci. Prosim vas, da izklopite ali utišate svoje mobilne telefone. Hvala. Profesori, gospod ravnatelj Andrej Rutar in ostali gostje. Prisrčno pozdravljeni na današnji prireditvi, s katero se vsako leto v septembru poslavljamo od naših maturantov ter obenem obeležimo spomin na rojaka Vena Pilona, ki se je rodil v jesenskih dneh pred 122 leti in po katerem ponosno nosi ime naša šola. Naše življenje se zdi kot nenehno iskanje prijateljev, dogodivščin, dobrih knjig, prave šole, izobrazbe, modrosti, ljubezni. Najpomembnejši proces iskanja pa je spoznavanje samega sebe, nenehna rast in iskanje svobode ter resnica. V tem iskanju je bolj kot cilj pomembna pot, pot preupraševanja in zorenja. Maturantke in maturantje, po uspešno zaključeni srednji šoli je pred vami novo poglavje. Novo iskanje se začenja. To, česar ste se naučili, želite postaviti na druga področja. Želite osmisliti svoje početje. Pričakovanje, hrepenenje, nemir, negotovost in strah so pri tem vaši upravičeni in legitimni sopotniki. V nadaljevanju večera boste lahko prisluhnili recitalu pesmi Cirila Zlobca, ki je umrl letos 24. avgusta. Z recitalom smo se želeli pokloniti pesnikovemu spominu, na vas pa želimo prenesti njegov vitalizem in vero v ljubezen, ki vabi in sili minljivostni premislek. A predtem na oder vabim še gospoda ravnatelja, profesorja Andreja Rutarja, da vam tudi on nameni nekaj besed in napotkov ob vstopu v novo poglavje vašega življenja. Gospod ravnatelj, vabljeni na oder. Drage maturantke, maturanti, spoštovani starši in ostali gosti, lepo pozdravljeni. Pred dobrimi 4 leti smo se prvič srečali v amfiteatralni učilnici srednje šole Veno Pilona Ajdovščina. Vi prvič v vlogi dijaka srednje šole, jaz prvič v vlogi ravnatelja. Verjetno smo se vsi nekoliko iskali in gledali pot pred nami, ki je imela številne vzpone, ovinke, kakšen padec. Z dejanji ter aktivnostmi smo usmerjali razvoj vseh nas. Če pogledam nazaj, so leta hitro minila, če ocenjujem rezultate, predvsem pa, če pogledam vas,
lahko zaključim, da smo bili zelo uspešni. V enem prvih nagovorov sem vam dal primerjavo z gorskim tekom, v katerem sem se takrat preizkušal. Dejal sem, da je pri teku potrebna velika mera vztrajnosti. To ste potrebovali tudi zato, da ste uspešno zaključili šolo z maturo. Ob tej priložnosti vam za dosežene rezultate še enkrat čestitam. Verjamem, da ste v času šolanja spoznali, kaj vas veseli in v čem ste dobri. Učenje se z maturo ne zaključi, spremlja nas skozi celo življenje. Pot vas bo verjetno zapeljala na različne konce države, za določen čas verjetno tudi v tujino, v svet, ki je vedno manjši. Želim vam, da bi v življenju in pri delu našli izpolnitev in da bi bili srečni ter uspešni. Vesel bom, če vas bo pot ponovno pripeljala v naše kraje, na našo šolo. Vedno boste dobrodošli. Pilonovci stopamo po poti srčnosti, vedoželjnosti in ustvarjalnosti. Srečno na novi poti, ki vas čaka. Jaz svoj nebes iščem, ti svoj nebes iščeš, vsi svoj nebes iščemo. Veliko vztrajnosti in marljivega dela je potrebnega, da dijak skozi celo srednjo šolo dosega odlične rezultate pri skoraj vseh predmetih. Med nami so maturanti, ki so vsa 4 leta šolanja z vztrajnostjo in marljivostjo dokazovali, da hočejo in zmorejo biti med prvimi. Vsa 4 leta je v obeh programih šolanje zaključilo z odličnim uspehom 8 dijakov, ki jih vabim na oder. Gospod ravnatelj jim bo izročil knjižne nagrade. Iz 4A so tu Eva Kočevar, Jure Ličen in Karen Turk. Iz 4B. Iz 4B. Julija Štrancar. Iz 4C. Mateja Vitežnik. Iz 4D pa Laura Kržič, Kristina Pregl in Maja Šemen. Navzgor sem stopal, štel stopnice k vrhu, se čudil. Lahek bil je moj korak. Posebej smo veseli in ponosni, da je 5 maturantk in maturantov naše šole tudi letos zlatih, kar jih uvršča v sam vrh slovenskih maturantov. Na oder vabiva maturantke in maturanta, ki so z odlično opravljeno maturo dokazali svoje znanje in zrelost in si tako zarisali pot v bodočnost, v iskanje resnice sveta in sebe. Splošno maturo je letos z odliko opravil Jure Ličen, prav tako pa tudi Katja Pregalc in Urška Naberboj, ki sta šolanje zaključili lani in letos izboljševali ocene na maturi ter dosegli odličen rezultat. Na poklicni maturi sta bili zlati maturantki Kristina Pregl in Mateja Vitežnik, ki je dosegla vse točke, vsem iskrene čestitke.
se nam tudi oni pridružijo na odru, gospod ravnatelj, ja pa prosim, da jim izroči knjižne nagrade. Nasledniki, letošnji dijaki tretjih in četrtih letnikov, smo vam v slovo pripravili recital ljubezenske in bivanske poezije Cirila Zlobca, ki smo ga naslovili Potovanje ali cilj. Pesnik je pel hvalnice svojemu krasu, za katerega je bil trdno prepričan, da je prostor sreče, miru in spokoja. V pokrajino, iz katere je išel, se je vedno vračal. Predvsem pa je pel hvalnice ljubezni, ne le dvojedini, ampak ljubezni vse prežemajoči, ki v Zlobčevi poeziji dobiva metafizično kategorijo. Četudi jo je pesnik izpisoval predvsem s čutno nazornimi podobami ljubezni med moškim in žensko. Slehana ljubezen je namreč vira, nikoli ni jalova beseda, je večna kot ocean in ustrajna kot njegovo plimovanje. Iz te ljubezni pesnik črpa moč, tako za življenje, kot za pesmenje. In v tej želji se skriva njegov vitalizem, ki hkrati tirja in daje. Vera v življenje se opredmeti kot ljubezen do sveta in do človeka. Vseči cilj veš čas svetnika. Za modre to menda sploh ni vprašanje. Za njih pomembno je lepo potovanje. Bolj kot pristan v ordinarnih globami. Zakaj potek povsod in najprej misel, kako najboljšo pravo pot izbrati? Če smerim potovanje, ista hkrati že tudi cilj. Se v tem sploh ves smisel, ker vsaka pot, kam vodi? Kaj obljublja? Kam vodi najina? Kaj najina obeta, ki je cilj in potovanje? Morda da sanjena pokrajina, ljubezen kot oaza, strašno stanje izbrancev, posrečuje in pogublja. Najprej dva svetova sta bila. Svet to stran, zmagal sem, kar se zdelo že odzmerom tu. In svet za premakljivimi obzori, kar je bilo odzmerom tam. Potem so se obzorja razmaknila, znižala, zravnala, potopila. Kot megla iz dveh dolin, ko sonce jo razname, da za njim se dvigne in čez rod pretoči, sta drug drugega se zlila, svet na tej in svet na oni strani. Da v trenutku nisem bila več tu, in ne že tam, ne tu, ne tam. Od tem, od tu, od tam, iz mojega, iz svojega sveta si ti prišla. Nekoč, na prazačetku, sta se srečala. Svetloba skozi svetlobo. Dva nebeška bliska drug skozi drugega sta v njo zažarela. Njegov pogled, že skoraj obrušen od hrupa. Njen pogled, utrujen od samote. Ves njegov in njen pogled, vse od takrat in zmerom bolj s podobama drug drugega v očeh. Vse od takrat in zmerom bolj svetloba. V večnem mirenju moči stemo. Živi z bramasti večera, gleda v tvojo sem ljubezen, vdano zlekneno na krati mladega pričakovanja. Ti
pa si bila pojoče jutro, z razpletenimi željami, izzivalno se pretegujoče pred nemirnimi pogledi sonca. Zdaj to vedem. Najna ljubezen so bili sprehodi skozi visoki dan. Ti prihajala si v moj večer, v tvoje jutro, jaz sem se zatekal. Tvoje telo na nadnem snu, tesno ob meni je vse bolj svetloba, ki z noči pretaka se v korito dneva. Gledam te in s tabo spečo pred tem čurežem strmi. Do roba že natočena si shvalnico daritvi. Vse bolj in bolj te radovedno gledam. Skrivnostna zgodba najine dvojine, zapisana ti v očeh, spomin. Še preden to postanejo, besedam pripuščam varstvo. Pesem ne zvedi. Samo ne reci, da se sprenevedam. Vse bolj in bolj sem radovedna, kdo sploh si. Ljubimci, verjamemo v privide. Čeprav na koncu plen smo nostalgije, tako je pač. Amerika odkrije le redek srečneš, ki s poti zaide. Potnik, neopoldne sence sanja, zvečer ne išče na robu jasa. Na njej se v mesečini noč že pase in spremenjen je smisel potovanja. Tudi zato te ljubimo. Neprestano me na brezpotja vabiš, kot privice prikazuješ mi, igraš se z mano. Ne vem, si sonce ali le kresnica, jaz sem, karkoli si, le tvoje cvit. Vse manj in manj zanima me resnica. Dve nogi sta se med počitkom zaljubili in zaljubljeni se napotili v svet. In ko že dolgo, dolgo hodiva, opazita, da ni več vse tako, kot je bilo. Druga drugi očita, da spet prehiteva. Druga drugo zbada, da spet zaostaja. In dolgo se vso pot prekrekata, a drug od drugi več ne zmorita. In spet se ostala, zrasla spet obzorja, kot veriga mrhkih pomladanskih ličev. In spet so, kot nekdaj, dva svetova, svet na tej in svet na one strani. Boš ti kdaj zmogel k meni? Bom jaz kdaj zmogla k tebi? Pri meni si, a jaz sem sama. Nazdravi se, ko te objavim. Pri meni si, a jaz sem sama. In kličem te. Pri meni si, a jaz sem sama. Ti ne prestano si na poti. Pri meni si, a jaz sem sama. In čakam te, očakam, čakam. Glej, nebo je ograjeno. Vidim, ograjeno, pregrajeno v neenakne oblake. Vsak od njih je tesni nebesa nekoga izmed nas. Jaz svoj nebes iščem, ti svoj nebes iščeš. Jaz svojega ne najdem, ti prepečeš tuje. Vsi svoj nebes iščem, dokler nas ne premaga strah, da je kvadratov manj kot nas in zbegani zelo. Bom jaz, kdaj našel svojega. Boš ti iz tvojega pregnanja imela dovolj moči, da šla boš svojega iskati. Glej, nebo je ograjeno. Na tvoje roke, v zadnjem upanju grabeče je zagrad tih sam, izstopil brez obzirni z Bogom nekega slovesa. Ti si izbruh gejzira. Zakleti stoječo vodo z nemirno željo reke. Jaz ti ne morem biti struga.
Ti si globoki rudnik, ki dragi kamni v njem se ločejo v temo. Jaz se ne morem biti beli vrat. Ti si visoka ptica, ki nevarnost jastrebov je vzela nebes. Jaz ti ne morem biti krošen. Potomcev nerojenih divja krisi, v poapnelih žilah mojega obupa. Jaz sem tvoja smrt. Preveč sveta se je nateklo vame, preveč vsod. Kaj moje, kaj že tuje, se mota v meni, v strahu se sprašuje. In včasih temna misel me povzame, da je življenje nič. Vendar edini, edini nič, ki vreden je življenja. Naj človek stokrat, tisočkrat ga menja, živi ga z mirom in samo edini. Vse vre, pretaka se. Življenje v nas in mi v življenje. Kdo pri tem se prazni, kdo polni se, kdo komu je čas. Med vsemi edini nič, ki nam je vse, a smisla v njem ne iščemo kot prazni. Ves čudež je prav v tem, da človek je. Res, vsak sam v sebi celo je vesolj, vendar ujet neraztrgljive mreže. Ne gospodar, ne sužen svoje volje. Samo do tja, dokoder duh mu seže, si svojo pot do cilja sam utira, a sproti jo za njim prerašča trava in je zgubljen, kdor se na njej ozira. Sprašuje, če izbrana pot je prava. Vsak mora skozi vse svoje letne dobe. In z njimi rasti, usihati, umreti, samoumevno, brez zlobe do sebe in drugih. Treba je verjeti, da to, kar zdaj sanjamo, se nam daj res izpolni. A eno je gotovo. Ljubezen iz sanj rojena, spet rojeva sanje. Sanje, ki jih čak do konca ne dosanja, čeprav do konca je zapreden vanje. Nekdo se nad prepade, sebe sklanja, sam strtoglavica srca pozna, se dvigne spet, posebno tako je dna. Prav to je najveš, blagoslov ljubezni, ker drugi šipki klecajo in jezni so